Pozdravljeni v novem snapshotu, ki je... Uže... Ne, pozabil sem. Ok, bom na koncu povedal. V glavnem, ne, se lahko pogledamo. F3. 13 v 18 c. Ok, in imamo konje, ki jih lahko udomačimo, tako da jahamo. Imajo še svoje srčke, kakor vidite. Tam, ko imamo hrano. Tako nam jo zdaj vržejo dol. Če vzamemo šugar, pa spremenimo... No, vzamemo šugar ken. Pa spremenimo, pol ga lahko nahranimo. In imamo več odstotkov, da nas bo imel rad. In potem čez nekaj časa se prikažejo srčki. In... Še malo. In potem nas ima rad. Samo ne vem, zakaj me je vrgel. Evo. In potem pritisnemo shift. Shift, mislim. Shift. Saj sem shift. Ok. In potem, ko imamo odomačenega, gremo semle. In mu damo sedlo. Tako kot temu. In zdaj on je privezan na vrvici. Mislim, pač. Dajmo ga odvezat, ker je to nadležno. Evo, šlo je dol. Tukaj je vrvica in zdaj ga lahko jahamo. In vsi konji pač različno hitro tečejo. Ta po moje je ful hitr. Pač ostalih. In ima pa ful malo lajfa, pač vsak konj ima svoj lajf. V vodi ne moreš jahat, pač v več ka, če imaš več ka dva bloka nizko vodo, potem pač ne moreš. Potem imamo še armorje, ki jih najdemo v dungeonu. Taki, gold pa iron pa diamond. Potem imamo še name tege, karkoli že, ki jih damo na pse ali pa te živali, sam ne še zdaj, ker jih ne moramo, ker še ni tako narejen. Potem imamo še to, ki se pa skrefta tako, samo to. In dobimo to. To lahko, iz tem lahko nahranimo konja. Samo ne tega, ki ga imamo že mi. Pak naprimer tega. Ne. Pa tudi tega. Tako, pač. Samo ta noče več. Evo. Ta pa je hotel. No, in potem imamo še coal block. Ki se ga siguran veste, kako skrefta, torej tako. In... ga skreftamo. No, dober. Ne vem, zakaj sem zdaj to naredil, ampak ok, da. Dajmo še to. Evo. In... pač... en zdrži za 64. Potem... to sem že pokazal. To ne vem, kaj je. To je clay hardened. To je karkoli že. Ful čuden. Potem imamo še tele stvari. So kao preproge. Kaj jih tako razkrasamo. Mislim... ne tako. Ampak tako. No, ali pa ne tako, ampak... ja, sej so bili. Kaj zdaj? Aja, tako. To so spremenili. Ok. So očitno spremenili. Ker to je bilo prej drugače. Ok. Tako pač. Skrepno. In potem imamo še to laso ali karkoli.